Dobrodan in lepo pozdravljeni v delovnem podkastu Moč politike. Moje ime je Suzana Kos, v studio pa smo tokrat povabili doktorja Dejana Verčiča, komunikatorja in profesorja. Hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Bom pa najprej prebrala, kaj vse ste med drugim počeli v življenju doslej, ker vsega pač ne moram povedati. Vodili ste prvo predvolilno kampanjo LDS-a, ste avtor slogana Dost imam. V času osamosvajanja ste vodili ustanavljanje Slovenske tiskovne agencije, ki je bila najprej, STA je bila najprej zasebna družba, zdaj državna. Danes ste profesor na fakulteti za družbene vede in tudi partner v družbi Herman in partneri. V svoji karieri političnega svetovalca ste svetovali Janezu Drnovšku, ko je to vodil vlado in državo, predsednik republike Danilu Tirku, hrvaški premijerki Jadranki Kosor, makedonskemu predsedniku vlade na to države Branku Crvenkovskemu, tudi večjim ministrom, morda sem koga pozabila. Bi pa rekla, da začneva najem pogovor z, ne vem, če so presenetljivi, verjetno niso presenetljivi, mogoče šokantnimi rezultati najnovejše ankete, ki je za časnik Delo opravil Inštitut Mediana. Te kažejo med drugim strmoglavljanje Roberta Goloba na lestvici politikov. Šli smo gledati v naš arhiv podatkovni in ugotovili, da se še nobenemu politiku, premijeju v tej zgodovini naših meritev ni zgodil takšen padec na mesečni ravni. Podpora pada tako vladi, kot tudi gibanju Svoboda. In anketa, najnovejša je zagotovo hladen tuš za največjo koalicijsko stranko, vodi med strankami SDS. Razlika za drugo uvrščenim gibanjem Svoboda je precejšnja, takšna kot je podpora dvema strankama skupaj Levici in NSI. Torej, kaj bova rekla? Niso rezultati presenetljivi, so pa šokantni ali tudi to ne? Po moje ne, vse za mene. Bilo je jasno, da je zagon vladi, stranki in premierju upešal že po prvem letu. In že celo letošnje leto lahko gledamo pravzaprav padanje podpore, ki jo je ustavila poplava, ker med poplavo so se ljudje skupaj zbrali, tako rekoč, ne, v krizi vedno ljudje stopimo skupaj, ampak zaradi tega, ker je takrat šlo gor, je zdaj seveda toliko bolj gre cela zadeva dol. Je pa težava predvsem v tem, ker je večina te nesreče, ki se je na premijeja, stranko in vlado zgrnilo, izhajajo od njega samega, ne? Ker z svojim vedenjem ne deluje pa priljudno. Nekateri novinarji, ki so blizu vladi, recimo Primož Cirman, je tudi v zadnji Tarči govoril o tem, da je padanje podpore Golobu in njegovi stranki posledica napadov levih centrov moči in bojev za prevlado v policiji. Kako komentirate to vrstne izjave? Jaz mislim, da če kdo kaj na levi počne, pa ne vem, ali kdo kaj počne, to predvsem počne zaradi strahu, da bo zadeva še nižje strmoglavila. Namreč, glede na to, kolikšno večino je ta novo ustanovljena stranka dobila v izvolitvi, in glede na to, da nam je vsem jasno, da živimo v izjemnih časih, tudi mednarodno, politično in gospodarsko vzeto, da bi Slovenija po zdaj že več kot 10 letih nekega mrtvega teka potrebovala resne spremembe, tudi neko resno vizijo, kaj pravzaprav kot država želimo, ker politične skupnosti brez ideje, kam želiš iti, ne moreš imeti. Vsa ta velika pričakovanja so se razblinila. Ne vem, če še kje kdo je, ki verjame, da bi ta vlada bila sposobna kaj resnega v korist države narediti. In zato verjamem, da na levici vlada panika, kaj zdaj narediti, zaradi tega, ker to zna levico pošteno pokopati, kar se dogaja.
No, videli bomo v nadaljevanju dogajanja, ali res tako imenovani levi centri moči že iščejo Golobovega naslednika. Kot sem omenila, bili ste svetovalec tudi doktorju Janezu Drnovšku. Prav gospod Drnovšek naj bi bil nekakšen politični vzor Robertu Golobu. Lahko naredite primerjavo, da si sploh v čem podobna, ker v impulzivnosti, recimo to zagotovo ne, to lahko rečemo, tudi v premišljenosti izjav, kolikor se jaz spomnim doktorja Drnovška. Ne, predvsem pa ne v razumevanju političnega prostora. Ena zadeva, ki je bila značilna za Drnovška, je bilo iskanje poti čez sredino. Resno se je trudil najti politične partnerje z desno-sredinskega političnega pola, da tako rečemo, in je pristal na sodelovanje tudi z liki, ki so mu pošteno šli na živce. Na Se, primer, Marjan Podobnik, tega se spomnim, ker je sam meni to recimo, govoril. no, tako, ampak je potrpel in je trpel. Ena izmed konstrukcijskih napak te vlade, kar se mene tiče, je bila storjena še preden je ta vlada sploh nastala, še preden so sploh razmišljali o Robertu Golobu, in to je bilo oblikovanje KUL-a. Te koalicije še za časa prejšnje vlade, ki naj bi premagala Janeza Janšo, namreč ta koalicija, ki je nastala in se je sama poimenovala koalicija ustavnega bloka, se pravi Unijo ostalih Z nekaj preko pomoči od zunaj, ne? ustave. To je že znano dejstvo, da je nekdanji dolgoletni generalni sekretar LDS-a in potem predsednik Zaresa Gregor Golobič in njegov tesni dolgoletni politični sopotnik Bogdan Biščak sta bila idejna očeta povezovanja, ne? No, Te ampak tu je bila opozicije. storjena ena konstrukcijska napaka, ki je pripeljala levico v vlado. In ta levica je pošteno poprala življenje te vlade in seveda to vlado naredila ne za levo-sredinsko, ampak za levo. In zavračanje vsega, kar ni levo, kar slišimo iz ust, še posebej vodilnih predstavnikov Gibanja Svobode, je strašanska napaka. Namreč Slovenije ni mogoče voditi ne z leve, ne z desne. Slovenijo bo mogoče kam premakniti samo tako, da bo spet vzpostavljeno neko sodelovanje. To sodelovanje, za katerega si je Drnovšek ves čas prizadeval, bi bilo potrebno na nek način vrniti. Zdaj, na kakšen način se bo to vrnilo, ne vem. Vsekakor ta veliki poskus zelo leve vlade je propadel. Mislim, da se je marsikomu marsikaj v tej skupnosti zamerilo in je veliko vprašanje, kaj se bo dogajalo z volilno udeležbo na naslednjih volitvah. No, nekatere ocene so, da bo volilna udeležba nižja, ne, in da bo vse to, kar se dogaja zdaj z levo vlado, olajšalo vrnitev SDS Janeza Janše na oblast, ampak to bomo še videli. Kaj je po vašem mnenju povzročilo to zavračanje sodelovanja čez to politično razdelitev? Da ni mogoče, recimo, sodelovanje bilo z NSI, na primer, če že z Janezom Janšem, ne? Po mojem mnenju je to problem naturščikov na oblasti. Naturščiki imajo ena izmed težav ljudi, ki pridejo v politiko na hitro, je, da preveč resno vzamejo to, kar govorijo. In ne ločijo med predvolilnim govorom in povolilnim govorom. Skratka, to, da ti greš z zelo ostrimi besedami v predvolilni boj, še ne rabi pomeni, da boš potem, ko bodo volitve mimo, enako ostro tolkel po drugih še naprej. Oziroma drugače povedano, če govorite z poslanci državnega zbora, vam znajo povedati, da obstaja velika razlika med ljudmi z izkušnjami v državnem zboru in pa z nekaterimi novimi, ki so zdaj prišli po zadnjih volitvah v načinu vedenja. Skratka, vsi vemo, da dokler so kamere prižgane, se bodo poslanci iz različnih strank med seboj
obmetavali vsemi mogočimi besedami in se bodo spopadali na vse mogočne načine, ko kamere ugasnejo, ko je seja zaključena, pa grejo skupaj na pivo. Kar je normalno. Zdaj, teta novi imajo to težavo, da ne razumejo, da so člani iste politične skupnosti, da je to ena država in da je to eno državo potrebno nekam peljati naprej in zavračajo, dobesedno zavračajo celo normalne človeške pogovore z drugimi in potem, kar je delno sicer zdaj tudi že jasno, pa se govori že dlje časa, menda celo obstajajo seznami, ki so jim bili dani ljudi, s katerimi se ne smejo družiti, katerimi ne smejo niti po telefonu govoriti, ne glede na to, da bi jih lahko poznali že leta prej. No, to, kar pravite, da se ne pogovarjajo ali pa da se ne upajo pogovarjati ali pa da jim je bilo rečeno, da se ne smejo pogovarjati. Recimo v intervjuju, ki sem ga delala z podpredsednikom državnega zbora iz vrst SDS, bilo povedano, da v bistvu še niso doživeli takšnega odnosa med kolegi poslanci, vendar le so kolegi poslanci, če tudi so pač pripadniki različnih strank, člani različnih strank, da ni nobene komunikacije, da se prav res vidi, da obstaja nek strah pri Gibanju Svoboda, govorim. Ta teden se je zgodila še ena zadeva, za katero mislim, da bo zaznamovala dinamiko dogajanja na slovenskem političnem parketu. To pa je odstranitev Valentina Hajdinjaka, nekdanjega podpredsednika NSI, z vrha Darsa. Če je recimo v zakulisju se pojavljalo, da so se pojavljale kakšne ponudbe o sodelovanju Gibanja Svoboda in NSI, se to zagotovo poslej ne more zgoditi. In mislim tudi, da bo NSI bolj dejavna v svoji kritiki in iskanju napak Gibanja Svobode. Se strinjate s tem? Absolutno. Je pa zanimivo, da imamo neko časovno vrsto zdaj že odstavitev, tako znotraj vlade, kot je okoli nje, pri katerih se nihče niti ne potrudi pošteno povedati, zakaj. Začelo se je z Bobnarjevo, pa potem trije ministri. Isto je s tem, Bobnarjeva halucinira, tako da očitno ni bila zato za primerja za vlado. A mislite, da res halucinira? Ne, mislim, da niti slučajno ne halucinira. Vprašanje je, kaj od tega, kar je rekla, lahko dokaže. Moram pa reči, da v teh besednih igrah bolj verjam njej, kot pa njenim kritikom. Mislim, zagotovo je težko verjeti, da bi tako izkušena oseba, kot je Tatjana Bobnar, šla na protikorupcijsko komisijo na tožilstvo prijaviti zadeve, če ne bi imela nekih dokazov na vse. To se bo v nadaljevanju pokazalo. Druga stvar, poleg tega dogajanja z NSI in vodstvom Darsa, pa je, vsaj tako se zdi meni, da se je oblikovala neka mini koalicija znotraj koalicije, mislim koalicija oziroma tesnejše povezovanje med SD in Levico, še pred tem koalicijskim vrhom, ki se je zgodil ta teden, iz te mini koalicije so prihajale informacije, da absolutno ne bodo pristali na to, da bi zmanjšali število ministrstv, ker se jim to pač ne zdi pametno v tem času, ne toliko zaradi njihovih samih ministrskih stolčkov in napovedovali so sicer tudi, da bodo postavili kot pogoj, da se Robert Golob odreče generalni sekretarki Gibanja Svoboda Vesni Vuković in tudi državnemu sekretarju na obrambnem ministrstvu Damirju Črnčecu. Zdaj, z rekonstrukcijo vlade očitno ne bo nič. Se pa zdi, da Robert Golob še nikoli doslej ni bil tako oslabljen. Ne bo mogel v bistvu groziti koalicijskima partnericama, da jo bo zamenjal z NSI, hkrati ste se pa oni dve povezali proti njemu. Če se vrneva na začetek tega pogovora, očitno je, da trendi kažejo navzdol in da nihče nima niti približne ideje, kako bi se dalo to padanje trendov podpore zaustaviti. In povsem jasno je, da tudi če plešeš na Titaniku
v podpalubju, ne, in nisi za krmilom, ko bo Titanik šel dol, se boš potopil tudi ti. In po moje je tako SD-ju in levici to zdaj popolnoma jasno. In jih krabi drugačna vrsta strahu, kot so jo poznali prej. Prej so se bali velikega brata, ki ima neprimerljivo več glasov v državnem zboru kot oni dve in si lahko marsikaj privošči. Zdaj mi je popolnoma jasno, da s tem večjim bratom grejo pod vodo. In pri levici gre za kratkoročno preživetje, tako rekoč, pri SD-ju pa je tudi po moje nezadovoljstvo neizmerno, ker konec koncev najprej so morali biti tiho pa prenašati, da so jih kloftali levo in desno iz Gibanja Svoboda. Zdaj pa seveda predvidevam, da jih članstvo sprašuje, kaj se greste, bomo res šli zdaj čisto pod vodo z tem, kar se dogaja in po moje morajo tako eni kot drugi najti neko lastno identiteto in neko novo držo tudi v odnosu do Gibanja Svobode. Sicer jim ne ostane drugega, kot da odidejo sami. Mislim, glede na to, da razen SDS, a ne, Janez Janša je že tudi pozval k predčasnim volitvam, v koaliciji niso zainteresirani ne SD in ne Levica, tudi ne Gibanje Svobode za predčasne volitve. O tem, kar ste zdaj rekli, v bistvu lahko sklepamo samo to, da se bo nadaljevalo to mrcvarjanje, ki bo v bistvu škodljivo za Slovenijo. Mi imamo v Sloveniji resno težavo, da prevelik delež poslancev državnega zbora z izvolitvijo tja doseže vrhunec svoje poslovne uspešnosti. In od tam naprej jim bo v življenju verjetno šlo samo še slabše, kar pomeni, da so pripravljeni narediti karkoli za to, da čim dlje traja se ta njihov mandat. Zato na njih osebno zelo malo lahko računamo. Bojim pa se, da se bodo zadeve spreminjale na robu političnega prostora. Ne? Prihaja zima, popoplavna obnova ni ravno posebej hitra. Zadeve z sindikati se slabšajo, ne izboljšujejo. Inflacija kot konec koncev neke vrste indikator zdravja nekega gospodarstva v neki družbi je izjemno visoka v primerjavi z evropskim povprečjem. Tako da ne bom presenečen, če se bodo začeli pojavljati klasične demonstracije poniženih in razžaljenih. In ko se to začne dogajati in podpora predsedniku vlade, stranki in koaliciji, torej celi vladni večini, tako hitro pada, kot pada zdaj, je vprašanje, koliko časa je to mogoče vzdržati. No, pa kaj mislite, da bo rešitev, če bi, recimo, vam rekla, da je vstavite, ne? Predčasne volitve verjetno ne, je res možno, da bi, ne vem, našli nekega novega rešitelja v obliki tehničnega mandatarja, da bi na nek način prepričali Goloba, da gre, to je v Tarči sicer rekla tudi doktorica Vesna Vugodina, ne, da bi bila to najboljša rešitev, da se Robert Golob poslovi. Mislite, to je bilo kaj drugače, pravzaprav, če bi bil tehnični mandatar? Najlepša stvar pri prihodnosti je, da jih je vedno dosti možnih. In po moje so različne možnosti vse odprte. In jaz sicer ne verjamem, da bi on šel, ker enostavno se vidi, da on tem uživa tam, kjer je. In to ste rekli, da je evidentno, da mu je všeč, da hodita po svetu za njegovo izvoljenko. Ja, zakaj bi se tega odrekla? Konec koncev vse si življenje v teh višavah je po svoje tudi tako izolirano, da razen, ko ti prinesejo na mizo zadnje raziskave javnega mnenja, ne čutiš, kaj se dogaja, oziroma je vedno dovolj razlag, zakaj se to dogaja, kar se dogaja, pa nič nisi kriv. Tako da ne verjamem, da bi sam odšel. Da bi bili sposobni najti alternativo, se mi zdi malo verjetno zaradi tega, ker Gibanje Svoboda ni prava politična stranka sploh in ti poslanci tam so tam kot posamezniki,
ki so bolj ali manj osebno vezani nanj, ali pa so celo prišli iz genija. Genija, ja, to je sploh posebna zgodba, ki bo še kdaj zabavna. Zaradi tega ni nemogoče, da bi prišlo tudi ne do predčasnih volitev, zakaj pa ne. Možno pa je tudi, da ta nesreča traja še zelo dolgo. No, če bi se recimo izkazalo, da Tatjana Bobnar govori resnico in gospod Lindav, bi to lahko verjetno vplivalo. Zdaj si čakamo na to, kaj bo tožilstvo odločilo glede njene prijave pritiskov. Verjetno, pač, kot sem že rekla, ima neke dokaze. Mogoče bi bil to lahko tisti prelomni trenutek odločitev tožilstva, ki sicer že skoraj leto dni čaka, da bi, oziroma ni, ne da čaka, verjetno nekaj delajo, vse upamo, da delajo, da se ne bojijo politike, a ne? Tudi ta možnost je odprta. Kot rečeno, vse te različne prihodnosti se meni zdijo v tem trenutku zaenkrat še enako verjetne. Ste kdaj ponudili vi ali pa vaš partner Franci Zavrl kakšne usluge Robertu Golobu, ker tako se mi zdi v spominu pred volitvami imam, zdaj pa se ne spomnim, ali omenjal vas osebno ali pa gospoda Zavrla, pa vas je zavrnil. Mogoče iz tega ta kritičnost izvira? Ne, sploh ne. Moram reči, da osebno poznam več kot polovico njegovega kabineta in smo v prijateljskih odnosih ves čas. Je pa očitno, da gre za neko zelo zanimivo situacijo, da ne samo vlada, ampak vse, kar je okoli nje vezano, je prepričano, cel ta establishment je prepričan, da ne potrebuje strokovnjakov za to, da bi jim pomagali v tej celi situaciji. Ne? Vsakodnevno lahko poslušamo, da je komuniciranje problem. Ne? Najnovejši taka zagata zabavno prihaja sicer iz SD-jeve hiše je sprememba zakonodaje glede sodišč, je predvideno zapiranje in ne objavljanje sodb sodišča ali ne, in zdaj pravijo, najnovejša razlaga je, ne, sej tega nismo mislili resno, samo narobe smo skomunicirali. Pa če se spomnite, tako je bilo že z predvideno napovedano davčno reformo, ne, sej nismo mislili tega tako za res, ne, samo narobe smo skomunicirali. Ves čas imamo, slišimo to, da so nekaj narobe skomunicirali, ampak da bi se kdaj vstavili, usedli pa rekli, dajmo pogledati malo, kdo pa v tej državi kaj o tem ve, pa se dajmo vse isto malo razmisliti. Ne, tega ni. Niste mi odgovorili na vprašanje, ali ste ponudili svoje storitve, se pravi, da je bil potem gospod Zavrl. No, verjamem, če o njemu. Potem pa pač Robert Golob ni govoril resnice. Pač nekdo od vaju vem, da je me razlagal, da so hoteli z njim sodelovati. Rekli ste, da so v prijateljskih odnosih z nekaterimi člani njegovega kabineta, zagotovo poznate vodjo kabineta Petro Škofic, ki je še s časov verjetno LDS-a, pa tudi Melito Župevc. Ne? Ona je vaša komunikatorka, oziroma, ko bi rekla, v vaših krogih se je učila. A se ni naučila dovolj ali kaj? Morali bi z njo govoriti, res ne vem, kaj delata. No, jaz sem jo povabila, lahko povem, da sem jo povabila v podcast, da bi povedala, kako je, kako težko ali kako pač vodi komuniciranje premijeje, pa se nam je zahvalila za povabilo. To mi še povejte, recimo tako, ker ste pač svetovali številnim politikom. Kako je to mogoče, kako se lahko zgodi, da politik tako obrača svoje stališča, ne? Recimo to, kar se je zgodilo s rekonstrukcijo vlade. Mislim, verjetno bi mu mogel nekdo, ali pa verjetno mu Melita, ali pa gospod Škofic pač povedo, ali kaj, da se pač tako ne more iti, ne? Ker to se seveda odraža zdaj v teh javnomnenjskih anketah, a ne? Bojim se, da je to osebnost. Se pravičujem, bom povedala še eno prigodo z naše redakcije, ki me je dala misliti tako, ali pa me je razžalostila. No. Ne spomnim se natančno, kaj je premier govoril v parlamentu, ampak meni se je zdelo zanimivo za gospodarsko redakcijo in sem prišla potem svojim kolegom povedati, ja, gospod Golob je pač rekel to pa to, in mi je bilo rečeno, kdo pa še Goloba sploh jemlje resno. Tako da to v bistvu to razžalosti. No. Spomniva se zgodbe z sodniškimi plačami. Ne?
prišel je na nek dogodek pred sodnike in izrekel, ne, da sledi srečen konec za 600 evri dviganih plač. Ja. Ljudje, ki so bili z njim tam, tako politični kot strokovni ljudje, ki so bili tam, o tem niso vedeli absolutno nič. V živo so slišali tako kot ostalo občinstvo tam in so se dobesedno križali. Ker mi je bilo naprej jasno, da je izrekel nekaj, kar je neizvedljivo. Sam odločil se na kraju, v živo je, si nekaj izmislil dobesedno. In imam, jaz se bojim, da se to redno dogaja. Skratka, ta njegova skakanja. Zdaj bomo šli levo, zato ker desno je popolnoma vsem normalnim ljudem jasno, da ne moramo iti, potem pa če 14 dni, ne, seveda bomo šli desno, kdo bi pa kdaj šel rad levo. Ne. Vlada bo velika, vlada bo majhna, če se na kaj spoznam, se spoznam na kadrovske zadeve. Ne. Gledaš človeka pa, to je osebnostni problem, to ni politični problem. In mislim, da bo ta osebnostna lastnost določila dolžino njegove politične kariere. To niste rekli, ne, da bo prečasno končal mandat s tem, ne? Niste prosto voljno ne, po moje. Herman, družba, v kateri ste partner, pa tudi Pristop, agencija Pristop oziroma družba Pristop ali sistema, ne vem kaj pa če je skupina Pristop, naj bi bili na seznamu družb, ki jih ne smejo ministrstva in državne družbe najemati. Ali to drži? Ali se vam je zmanjšal biznis? Bom drugače rekel. Ne, posel se nam ni zmanjšal iz preprostega razloga, ker Herman in partneri, kjer sem zdaj, nikoli ni dosti delal z državo. Naš, jaz sem šel podatke gledati, mi nismo nikoli več kot 8% svojih prihodkov dobivali iz para države z vsemi dodatki, ob tem, da živimo v tako še vedno pol socialistično gospodarstvo, kjer je država velik lastnik, kamorkoli se obrne še neka država zraven. Ne? Država je še vedno največji lastnik hotelov v tej državi, mislim, vlada lastnik hotelov, zakaj ne vem. Tako da tu za nas ni bilo neke težave. Je pa res, da se govori se, da naj bi obstajal nek ukaz od nekod, da naj se jaz bom tako rekel, uveljavljene komunikacijske skupine, pa nista samo Herman in partneri in Pristop to. To velja pravzaprav skoraj da za vse, ki kaj znamo v tej državi. Naj se z njimi ne dela. Zakaj se ne sme s tistimi, ki znajo delati, je zelo zanimivo vprašanje. Jaz sem celo to informacijo seveda preverjal, glede na to, da poznate ljudi v kabinetu? Ja, in mi je bilo tako v resnici potrjeno, ne, da obstaja Beruf Srbot. Ni pa jasen razlog, da bi mogoče v preteklosti imeli kakšne konflikte recimo z Golobom ali pa z generalno sekretarko Gibanja Svoboda? Ne vem, po pravici povedano. Ne vem. To bi res bilo potrebno njih vprašati. Bom tukaj še povedala enih par podatkov iz ankete, ki smo jo tudi dali delati ob tej redni mesečni anketi podpore strankam in politikom. Spraševali smo ljudi, kaj menijo, kakšna bi bila vlada, če bi bila manjša, tako kot je zadnjih 14 dni napovedoval Robert Golob. In smo spraševali, bi bila njena učinkovitost enaka, bi je delala enako dobro, slabše ali bolje. Kaj mislite, kakšne so bili odgovori? Bom povedala, no. Glavno, manjša bi verjetno boljša bila. Ne, dobrih 46% vprašanih ne verjame, da bi bila manjša vlada bolj učinkovita. Več kot 12% pa meni, da bi bila manj učinkovita. Skratka, zdi se, da je zaupanje v vladajočo garnituro zaskrbljujoče za njih, no, za njihovo absolutno, sploh zaradi tega bodimo pošteni. Takšne spremembe, kot so večanje, manjšanje vlade, so zelo resne in velike spremembe. In priprava na tako spremembo
bi morala trajati zelo dolgo časa. Potrebno je narediti neke analize. Kaj bi, zakaj bi? Mi smo dobili pri prejšnjem rasti teh ministrstv, ne? Neka ministrstva, za katere živ bog ne ve, kaj dela. Kakšen je smisel? Solidarna prihodnost, ki jih vodijo ljudje, ki v resnici nikoli v življenju nič niso delali. In potem dobimo ministre, ki nam predpisujejo... Niso bili na trgu, no, tako rečemo. No, delali so že verjetno kaj, ne, v življenju. Ja, ampak nikoli niso, no, nikoli niso rabili zaslužiti svojega denarja, no, tako bom rekel, ne. In potem ljudje, ki nikoli niso hodili v službe, nam predpisujejo, da se moramo zdaj štemplati, recimo. Ne? Najbolj genialnih domislic te vlade je, ne, če bi resno jo vzeli, da se moramo non-stop štemplati. Greš na malco, se moraš štemplati. Malco ješ v službi, pa se moraš štemplati, da si šel na malco in podobne zadeve. Tega v resnici nihče ne počne, če dobro pogledate okoli sebe. Jaz nisem enega podjetja videl, v katerem bi to v resnici tako počeli, kot so te geniji napisali zakon. Zaposlen sem na univerzi, vem, da univerza umira od smeha in si izmišlja vse mogoče načine, kako bo preživela inšpekcijske preglede, če bo potrebno, ker nobenemu profesorju na kraj pameti ne pade. Oziroma je sploh neizvedljivo to, kar si oni želijo. Ljudje, no, recimo za našo hišo zagotovo ni, ne? Recimo za novinarje. Ja, ljudje, ki smo v nekih ustvarjalnih poklicih, delamo takrat, ko je potrebno delati. In v glavnem delamo bistveno več kot 8 ur. Zdaj nam bo prišel nekdo, ki nikoli v življenju nič ni delal, vsaj nič konkretnega, ki nam bo razlagal, da mi več kot 8 ur na dan ne smemo delati. Jaz delam pogostokrat 7 dni na teden, pa delam tudi več kot 10 dni na dan. In kaj zdaj? Me bodo kaznovali ali kaj? In jaz bi moral po 8 urah se poštemplati in odklopiti. A je napačna ocena, da je v bistvu antijanšizem tisto, kar v bistvu še veže skupaj to koalicijo? Ne? Ker ta teden je bilo tudi rečeno, ne? Alternativa nam je Janša. Ne? No, se zato je tudi... To vredno ni dovolj za vodenje vlade in uspešno politiko vlade. Ne? Ne samo to. Mislim, da je celo definiranje tega janšizma že od vsega začetka bilo... Spet bom rekel neumnost. Jaz sem že takrat opozarjal na to, da sklici smrti janšizmu in podpisi, ki so se takrat pojavljali, smrti janšizmu, svoboda naroda in podobne neumnosti, ustvarjajo popolnoma napačno družbeno klimo. Tukaj gre za mešanje dveh zadev. Eno je, da nedvomno zadnja Janševa vlada je počela neumnosti preko vseh meja, vključno z njegovim Twitterjem, ki bi, če bi bil ne na Twitterju, bi mogoče celo bil v tem trenutku še vedno predsednik vlade. Ne glede na neumnosti, ki so jih počeli, to je krepko čez 20% slovenskega volilnega telesa, ki je zelo stabilno. In ki ga predstavlja politična stranka, ki je edina obvlada obrt v tem trenutku politike v Sloveniji. In tako zlahka odrivati to iz političnega centra, oziroma, kot se je govorilo, odrivati iz ustavnega bloka, ne, ustvarja zelo nepotrebno konfliktno situacijo, ki gre daleč predaleč. In trditi, da je Janez Janša tisti, ki ustvarja neke vrste verbalno-državljansko vojno v tej državi, je v takšnih razmerah zelo vprašljivo. In če se spomnite, ko je prejšnja Janševa vlada, oziroma še prednje prejšnja Janševa vlada nastopila, so se že začele demonstracije proti njej. Skratka, tu gre za neke politične spopade, ki enostavno niso primerni ne času in prostoru, v katerem živimo. In to je zelo, zelo zanimivo gledati. To se levici dogaja praktično po celi Evropi, da pušča prostor odprt svojim političnim nasprotnikom, da odpirajo nekatera vprašanja, ki so absolutno legitimna, kot recimo vprašanje migracij. Ko ti ljudje na teh vprašanjih dobijo podporo ljudi, pa nastane cel halo in se začne poskušati te politične skupine
nekam strašno porivati proti desnici. In kakšen je končni rezultat? Ta rezultat, da, če karikiram, dobimo v Sloveniji situacijo, da na koncu dneva bi naj morali izbirati med Trumpom pa Bidenom. Ne? So zdaj malo nesramen. Robert Golob po svoji operativnosti zelo spominja na Joea Bidena, ne? Čeprav je dosti manjši od nje. Ne? Janez Janša pa sploh ne skriva svojih simpatij za Trumpa. Ne? Imamo zdaj tako eno zelo smešno situacijo, iz katere kot družba, kot neka politična skupnost bomo morali najti pot ven. Ker sicer enostavno se bomo še naslednjih 10 ali pa 20 let ne v krogu, ampak res v spirali navzdol vrteli. Druge države nas bojo začele prehitevati po levi in po desni. Življenjski standard pa se nam ne bo zviševal tako, kot bi nam se moral. Mislim, glede na to, da je to že tradicionalna ta delitev levo desno pri nas, mislite, da bo Anže Logar svojo stranko zmogel premagati ta razkol? Razlika in razkol ni isto. Ne? Obstaja razlikovanje med levim in desnim in to je čisto v redu. Ja, ampak a mora res biti razkol? Jaz mislim, da je razkol. V zgodovini zdaj, se je v Sloveniji ta razkol vsakih toliko pojavljal in z tega stališča res gleda, kot da bi mrtvi držali žive politike za noge in jih vlekli dol. Mislim, da prihaja trenutek, ko se bo šlo preko tega razkola. In zdaj, možnosti so različne. Recimo, meni je nastavek in možnost oblikovanja stranke, ki bi jo vodil Anže Logar, zelo simpatičen. In jaz bi si zelo želel podobnega nastavka tudi na levi strani. Skratka, da bi nastale skupine, ki bi bile sposobne dovolj pomirjujoče delovati na večji del volilnega telesa in po nekih naslednjih volitvah, slej ko prej neke volitve upajmo podo, ne, bi spet lahko prišlo do tega, da bi se vzpostavilo neko sodelovanje čez sredino, ker se mi zdi, da tudi zaradi zgodovinskih razlogov bi to sodelovanje čez sredino bilo nujno potrebno. In kakorkoli se politični komentatorji radi zelo grdo zaletavajo v Boruta Pahorja, ne, moramo priznati, da je njegova še vedno izjemno visoka priljubljenost pri ljudeh, med drugim posledica natanko tega, da on na ta razkol nikoli ni pristal. No, Borut Pahor pravi, da ne bo več v politiki, torej računate recimo, da bi lahko ta razkol premagal Anže Logar in novi obraz na levi sredini. Vidite mogoče Vladimirja Prebiliča, nekateri ga že mirijo, sam je povedal, da ne bo več kandidiral za župana Kočevja, ampak da ga zanima politika. Ne? Tudi on je eden izmed teh možnih, ampak da se razumemo, kar se mene tiče, je možno celo, da pride do tega, da bi nastala celo neka širša koalicija. Jaz ne izključujem niti SDS-a iz te vlade, ki bi potem lahko nastala. Jaz mislim, da bi mi potrebovali eno zelo široko vlado, ker sicer resnih reform ne bomo sposobni narediti. Slovenija pa žal bo morala resne reforme izvajati. Mi kot narod smo zelo nenaklonjeni temu. Mi imamo radi gradualizem, zelo počasi, ne, bi se mi spreminjali. Ampak čas nas ne bo čakal, svet nas ne bo čakal. Ne? Mi bomo morali nekaj stvari narediti in tukaj bi bil potreben nek zelo širok družbeni konsens in zato bi morali delati na tem, da bi čim več političnih strank temu pritegnili, zato da bi se bili sposobni dogovoriti o takih usodnih spremembah, kot je pokojninska reforma, davčna reforma. No, kakšna bi bila ta koalicija po vašem? Dajte mi naštet stranke, me prav zanima, koga bo se, kdo bi bil. Ne vem, kaj vse bo v naslednji vladi, ampak recimo jaz bi zelo rad videl vlado, v kateri bi bili vsaj dve stranki, ki bi jo šteli v desno stran in vsaj dve stranki, ki bi jo šteli v levo stran, ki bi bili sposobni pomiriti politične strasti. In kar se mene tiče, mirno vidim vladi in novo stranko Anžeta Logarja in SDS in NSI. Tu so vsi, kar se mene tiče, kandidati, ki bi lahko v tako vlado prišli. Na tem polu, ki se žal imenuje levi, namreč ne smemo še tega pozabiti, Robert Golob in Gibanje Svoboda nista zmagala na volitvah kot leva stranka. To je postala leva stranka šele, ko je prišla vlada.
Oni so trdili zase, da so sredinska stranka. Sploh Robert Golob je izrecno govoril ves čas o tem, da njega levo, desno, sploh ne zanima. Danes je to zelo oštro leva stranka in imamo precej oštro levo vlado. Ne? In zdaj od tega, kar bo tukaj se zgodilo, po pravici povedano, ne vem, kako se bo levica še kdaj skup sestavila in prišla v državni zbor. SD se mora na novo izumeti, da tako rečem, z linearno... Poiskati tudi novega predsednika. To je del tega, absolutno. Skratka, morali bodo nekaj narediti. Ali je gibanje Svoboda sposobno preživeti še ene volitve? V tem trenutku je popolnoma nejasno, ker te vaše številke še nisem videl, ne? Ampak iz trenda, ki se je nakazoval, predvidevam, da to, kar se dogaja, je, da podpora vladi pada predvsem zato, ker ljudje, ki so volili za gibanje Svoboda, odhajajo med neodločene in med tiste, ki pravijo, da ne bodo več sploh šli voliti. Ne? Kar pomeni, SD nekak na teh svojih osnovnih ostotkih staja, ni pa sposoben širše pritegniti ljudi k sebi. To gibanje Svoboda pa počasi, kot da doživlja neke vrste implozijo in volivci bodo pobegli in ti volivci, ki so pobegli, velik del teh volivcev išče novo sredino. Mislite, da ni mogoče, da bi Golob dobil nazaj iz tega bazena 30% teh ljudi, ki pravijo, da ne vejo, koga bi volili in ne bojo še na volitve. Se vam ne zdi možno, da bi se grejo vedno znova. To je, mislim, da Andraž Zorko iz Vali Konam je enkrat rekel, da so volivci tako kot kupci na trgu, ki hodijo od ene branjevke do druge, ene branjevke so pa pač stranke različne. Že dlje časa ta sredinski del, ne, enostavno nima koga voliti. In potem dobimo vlado, ki jo vodi Janez Janša, on poskrbi za to, da pošteno razkuri sredino, ne, ta sredina začne gledati, kaj ne naredi, ne, ko vidi, kaj je izvolila, pa se je to že prej zgodilo z Alenko Bratušek, pa je to prej zgodilo z Marjanom Šarcem, ne, pa z Mirom Cerarjem, ko vidijo, kaj so izvolili, rečejo, bo pomagaj, ne, tega nočemo in tega nočemo. To je zelo pomembno. Podcenjuje, lansirana je bila teza, da sta stranki SAP in LMŠ padli za Svobodo. Ne, skratka, ne, njuna nesreča na zadnjih volitvah je bila posledica taktičnega glasovanja ljudi, ki bi sicer glasovali za njo, pa so glasovali za Roberta Goloba, ker je on imel večjo verjetnost, da bo premagal Janeza Janšo. Ni res. Ne? Velik del ljudi, ki je šel na volitve in volil Roberta Goloba, je volil proti Janezu Janši in proti Marjanu Šarcu in proti Alenki Bratušek. Zato ste povedali, ali v Tarči ste rekli, da poznate kar nekaj ljudi, ki pravijo, ja, da ne bi volili gibanje Svoboda, če bi tako vedeli, da bo dobili v vlado potem pač ostanke oziroma pridružene ostanke te dveh strank, ne, gibanje Svoboda. Vem, da nimate kristalne krogle, a ne? Ampak vas bom vprašala za konec, vroča politična jesen je bila. Mislite, da bo zdaj mirnejša zima, bomo počivali med zimo ali se bodo dogajale nove prigode? Vedno, ko rečete, zima prihaja, se ne napoveduje nič dobrega. Dobro, vendarle bova midva vsaj ostala optimistična, nismo v vladi, nismo odvisni od vlade, tako da bomo videli, kaj bo, spremljali bomo, komentirali boste še naprej. To je to za danes, jaz se vam zahvaljujem za pozornost, spet smo skupaj čez 7 dni.